Namaste, ljubljeni in ljubljene. Prav lepo nedeljsko popoldne vam želim, vse posod je toplo, obsijano je. Jaz sem vsem različen in prav lepo ste mama, sem se nadihala, malo sem meditirala, malo se povezovala z matero zemljo. Tako, in ko sem meditirala, mi je prišla pač ena misel in v bistvu o razlikovanju čustev in občutkov. Kar je v bistvu pri manifestiranju, če karkoli si pač želimo, zelo pomembna stvar. Zelo je pomembno to, da znamo v bistvu ločiti to dvoje. Kdaj v bistvu mi čustvujemo in kdaj resnično občutimo kot nekaj resničnega. Tu je zelo pomembno ločiti in tu se v bistvu največkrat tudi sami zalomimo. Največkrat ne znamo prepoznati, ker nismo čuječni. Nismo v miru, ker je um neprestano raztrešen, razpršen svojim razmišljanjem, željami, potrebami, hrepeneni in tako dalje. Ko pa mi um umirimo? Najlažje ga v bistvu umirimo na ta način, da dihamo s preponom. In da znamo biti čuječni, neprestano, ne samo ko smo v bistvu v meditaciji, temveč da smo tudi čuječni čez dan. Torej oprezamo za svojimi mislimi. Mi smo tisti, ki čuvamo, v bistvu smo gospodari lastnega mišljenja, lastnih čustev, lastnih dogodkov. Vsekakor najprej je potrebno, da to delamo vsak dan, po 3-krat, 4-krat na dan, po 10-15 minutno dihanje. Probati 2-krat do 3-krat na dan meditirati, da dosežemo raven tega notranjega v bistvu mira. Posledica tega miru je v bistvu harmonija in mi potem lažje smo v stanju zavestnega ločevanja med čustvi in občutki. Teoretično čustva prepoznamo potem, ko vemo, da smo v bistvu v stanju željenja in hrepenenja. Torej, ko si nekaj strastno želim, ko nekaj o nečemu hrepenim, ko so nekatere določene potrebe v bistvu tudi jasno izražene. Takrat se lahko zgodijo torej pozitivna ali negativna čustva. Torej, lahko sem srečna zaradi tega, ker sem spoznala, kaj si želim. Kaj želim v življenju početi, kaj želim imeti, koga ljubiti in tako naprej in tako naprej. Ampak, ker tega ni takrat, ko si jaz mislim, da bi rabila dobiti, prejeti, živeti, uživati, začne se druga plat čustvovanja kot posledica tega neimetja, neživljanja tega. To je pa potem jeza lahko, frustriranost, žalost, obupanost, odvisnost. Vsak reagira v bistvu na svojevrsten način. Torej, občutki so pa tisto, kar mi čutimo, da lahko stvarimo. Da se to prebudi, mi moramo vedeti v resnici, kaj si strastno želimo. Kaj strastno je tisto, po čemer naše telo, naša duša, naš um polno reagira potem. Torej, vi občutite, da je to zmožno. Vi občutite, da je vse na vaši strani. Vi občutite, da je to del vašega poslanstva in da vi to morate enostavno storiti. In hkrati imate polno zaupanje, da se bo to tako odvilo. Ne veste čas, ne veste način, ne veste pravzaprav kako in kdaj se bo odvilo. To je tisto dvoje, kar ne poznamo, ampak enostavno občutimo. In to so tisti občutki. Občutke se ne da razložiti. Preprosto so, preprosto vemo, da so in občutimo z vso strastjo svojega bitja. Torej, to je to. Čustva so pa po navadi
eksplozivna, trajajo nekaj časa in tudi nekako hitro odidejo. Njih se lahko uporabi samo v trenutku, ko nam gre navzdol, ko je mišljenje navzdol, ko smo z mislimi negativnimi. Tako čustva samo na trenutek pripomorejo, torej da si v bistvu na nek način predstavljamo tisto, kar si želimo in takrat z mislijo prebudimo določena pozitivna čustva. Ampak to je kratkega diha. Kratkega diha. Tisto, kar je pa polnega diha, kar je dolgotrajno, pa je občutek. Brez občutka se nič ne more manifestirati. Če že, potem je polovično, minljivo in nas ne osreči trajno. Torej, kako pa biti v občutku? Najpomembneje je, da so občutki močni, da so intenzivni, je v bistvu nekako čistost in pretočnost spodnjih štiri čakra, torej od srčne, solarni pleksus, druga in prva čakra. Torej, to je nekako zelo v bistvu pomembno, da smo pretočni, da lahko resnično občutimo, kaj si pravzaprav želimo, kaj je tisto, kar lahko zmanifestiramo. Ne tisto, kar si mi v čustvenem svetu želimo. Torej, joj, zelo srečna bi bila, če bi imela toliko in toliko denarja, ker bi bila svobodna. To je povsem čustvena zavest. To je povsem čustvena zavest in ta zavest ne prinaša ničesar dobrega. Lahko si rečem, srečna bom in ljubljena bom takrat, ko bom imela partnerja in bom z njim poročena in bom bla bla bla. To je že spet čustvena zavest. Človek, ki je pretočen, ki je v sinhroniciteti sam s seboj in z energijami okolja, zemlje in kosmosa. Torej, da pa se to resniči, ti enostavno moraš biti v enosti z notranjo prisotnostjo Boga. Ti moraš občutiti Boga. Tu prihajajo tisti popolni božanski občutki. Kot sem rekla, ne veš zakaj. Preprosto je prisotno. Čutiš, da se bo to udejanilo. Ne veš kdaj, niti na kakšen način. Samo veš, da se bo in ta moč energije, ta občutkovna stran zavesti je tista, ki je zmagovalna. Je tista v bistvu, ki omogoči, da se določene stvari zmanifestirajo. Čim so čustva upletena, verjemite mi, takoj izgubljamo. Ker takoj se pojavijo, ne vem, strastna čustva glede tega, juj, kako bo lepo, ko bo, in hkrati potem nekem času, joj, kako je bed, ker tega še ni. Vidite, tem je ta razlika. Čustva so nihajoča, če smo pa mi resnično odprti k sebi, k notranji prisotnosti, jasen, občutke zaznavamo kot stalno stanje zavedanja na občutkovni ravni. Naprimer, dobila sem v meditaciji notranji glas, občutek, kakorkoli kdo zaznava, da bom kmalu začela neko ljubezensko razmerje. Občutim to z vsem svojim bitjem, čutim, kako je ta moški že zmenil, jaz to vse občutim z vsem svojim bitjem, z vso občutkovno platjo zavesti. Ne vem, kdo je ta moški. Ne vem, kdaj pride, niti ne vem, na kakšen način. Niti me to zanima. Ker če me zanima, potem se takoj upletem mentalno in čustveno v to stvar. Torej začnem želeti, začnem pričakovati na ta čustven način. In torej mine en dan, mine en teden, mine en mesec, ni ga še. In kaj potem? Tista prva čustva po občutkih, ki so se zgodila, me začnejo razveseljevati. Sem v zagonu, polna energije, wow, spoznala bom tistega ta pravega.
In potem po nekem pričakovanem času, ki sem ga jaz določila v umu, se to ne zgodi. In kaj potem? Začnem žalovati, biti jezna, razočarana nad sabo, nad svojo intuicijo, nad svojim čutenjem. In tu je ta v bistvu temeljna razlika. Torej, ker sem začela čustvovati, sem začela trpeti. Kar samo pomeni, da sem podaljšala čas udejanjanja. Ker nisem zaupala občutkom, torej nisem zaupala notranjemu glasu. Torej ne zaupam Božji prisotnosti. Jaz sem, da se bo to zgodilo, kar mi je dala v vedenje, kar mi je dala v čutenje. Ako pa to ohranjam, tukaj je ta ljubljenje, z mano je. Občutim to z vsem bitjem, z vsem srcem. Vem, da je v duhu to že dopolnjeno, uresničeno. Ne vem pa, kdo je ta moški. Ne vem, od kje prihaja. Ne vem, kdaj pride. In na kakšen način ga spoznam. Vem samo, da se zgodi. In to ohranjam, ta občutek, da je že tu in sedaj ohranjam. In potem pride. Jaz sem navedla sedaj nek primer, ne vem, manifestiranja partnerstva. Lahko bi izbrala karkoli. Važno je, da to občutite. Ne sme vas pa zanimati, kako in na kakšen način se bo to odvilo. To je v bistvu vas recept. Ne vključujte čustva. Raje v tistih momentih, ko vas zgrabi ta radovednost, kaj pa sedaj? Kdaj se bo zgodilo? Raje pojdite takrat v neko rahlo kontemplacijo in občutite, da je stvar že udejanjena. Tako ljubljeni in ljubljene. Ne bom več težila. Želim vam v bistvu lepo nedeljsko popoldne in lep nedeljski večer, pa vsekakor vsem, ki praznujejo Vesak, želim razsvetljen Budin praznik. Namaste!